Izhod v dvoboj vodilnih ni bil spodbuden. Marko Stavarež je zaradi težav s hrbtom ostal na tribuni, kapetan med tednom ni mogel sodelovati niti pri treningih in je prepustil mesto v začetni enajsterici Etienu Velikoni. Neprijeten zaplet se je zgodil že med ogrevalnimi vajami na običajnem kratkem dopoldanskem treningu pred tekmo, ko se je nesrečno poškodoval Jovan Vidovič. Počila je mečnica, visoki branilec po nekaj dni na Berglah in predvidoma ga čakata dva tedna mirovanja oziroma obdobje, ki mora miniti brez obremenitve. Mariborski strokovni štab ni dovolil, da bi misli igralcem že uhajale k naslednji evropski preizkušnji. Pričakovali smo zelo težko tekmo, Domžale so kvalitetno moštvo, izkušeno moštvo, katero se zna braniti in smo vedeli, da nas ne čaka lahko dela. Prvi polčas smo res igrali dobro, nažalost v tej dominaciji nismo povedli, zadeli, bi nam bilo sigurno lažje. Nasprotnik bi mogoče puščal malce več prostora, bi želeli izenačiti in tu smo mi še posebej močni v protinapadih, tako da zmanjkalo je nam je neke svežine v drugem polčasu. Enostavno je bil nasprotnik zmeraj tu in kljub temu, da smo si ustvarili nekaj, kaj je dišalo po golu, tudi eno super priložnost smo imeli, ko bi morali realizirati in bi bilo vse skupaj drugače. Verjamem, da bi, če bi tu zadeli, zmagali. Tudi po obisku je bilo jasno, kam je usmerjena pozornost javnosti. Da so priprave na veliki obračun proti Glasgow Rangersom v zadnji fazi, je potrdil tudi obisk škotskih oglednikov. Med gledalci je bil namreč posebni odposlanec trenerja škotskega prvaka Ian Durant. Pomen dragocenih točk je odgnal morebitno željo, da bi se mu kaj prikrilo. Je pa bilo jasno, da proti obrambno usmerjenim gostom, ki so se osredotočili na protinapade, ne bo prav veliko izrazitih priložnosti. Izkoristiti je bilo treba vsak poskus za ogrožanje vrat. Najprej je po akciji s Cvijanovićem prišel do udarca Ibrahimi. Nato je bil Ibrahimi v vlogi podajalca. Žoga s predložkom v 5-metrski prostor proti Beriću, toda v zaključku čez prečnik. Domžalčani so medtem potrpežljivo čakali na kakšno svojo priložnost. Izpostaviti velja udarec Pekića, ki je nameril mimo desne vratnice. Dlani Jasmina Handanovića pa je ogrel Vuk. Končalo se je z uspešnim posredovanjem mariborskega vratarja. Med odmorom smo bili priča redko videnemu prizoru z nenavadno spremembo. Darko Čeferin je po koncu prvega polčasa odšepal z igrišča, Piščalko pa je zaradi poškodbe predal četrtemu sodniku Sašu Habjaniču in se preselil na njegovo mesto v rogu igrišča, tako da smo spremljali tekmo pod taktirko dveh različnih tolmačev pravil. Prostora za izpeljavo konkretnejših akcij je bilo vse manj. Mariborski nogometaši so skušali proti zgoščeni postavitvi tekmecev priti do nevarnejših zaključnih udarcev, s tem pa se je ponujalo več možnosti za gostujoče nasprotne napade. Po dolgi domžalski akciji iz protinapada se je tako položaj za udarec pripravil Vuk, toda vrnil se je Rajčević in preprečil zaključek s pravočasnim izbijanjem žoga. Vuk je bil še enkrat v glavni vlogi, ko je v tej akciji obstal na nogah in ohranil nadzor nad žogo, po udarcu z 13-14 metrov je sledilo dobro posredovanje vratarja Handanovića. V končnici tekme pa povečan pritisk oblovo na zmago, z nekaj zaporednimi nevarnimi situacijami pred gostujočimi vrati. Najprej akcija s srečnim razpletom za Domžalčane. Berić v prvem poskusu ni uspel spraviti žoge mimo vratarja Vidmarja, ki je pritekel do roba kazenskega prostora, nato še udarec Volaša v nadaljevanju napada, veselje pa je preprečil obrambni blok. Za nekaj vroče krvi na igrišču in na tribunah je poskrbela odločitev v 88. minuti. Berić je bil tokrat v prodoru z desne strani, Vidmar je stekel proti njemu in ga zbil na tla izven kazenskega prostora. Čakala se je sodniška presoja in končalo se je z rumenim kartonom za vratarja gostov. Enaka kazen po ugovarjanju tudi za Ibrahimi. Prav zadnja grožnja pa še po kotu. Izvajal ga je Ibrahimi, Berić je bil najvišji v skoku,
Vidmar pa proti desni vratnici in uspel je odbiti žogo. S tem je ostalo pri razpletu brez golov in brez zmagovalca ter pri istem izhodišču na vrhu lestvice. No, tako, jaz mislim, da smo odigrali eno dobro tekmo, težko tekmo, mislim, da pravi derbi med dvemi najboljšimi ekipami trenutno v Sloveniji. No, mislim, da smo boljše odigrali prvi polčas, čeprav tudi v drugem smo imeli svoje priložnosti, oni tudi. Vendar se pač ni šlo, da smo zadeli, oni niti. Važno, da nismo zgubili in to je to. Ne. In zdaj je čas za dokončno usmeritev misli k novemu evropskemu spektaklu pred polnimi tribunami. V četrtek prihaja v Ljudski vrt Glasgow Rangers. Vstopnice so še na voljo na prodajnih mestih, v trgovini Vijolična bajta, hiši vstopnic in trgovini Golgeter Shop. Da Škoti spoznajo pomen vijoličastega kota. Vemo, da je to izvrsten nasprotnik, ki v Evropi nekaj pomeni, konec koncev. To je le nekajkratni prvak Škotske in je že v Evropi renomirano ime in veliko ime, tako kot smo mi tudi tukaj v Sloveniji, naša ekipa. In naš klub je velik, tako želimo nastopati na četrtek.